čebelji pan oziroma čebelje stanovanje poznotri. Mi imamo razno razno opremo, da lahko ležimo, čebelje imajo pa svoj pan razdeljen na dva dela. Zgodni del je medišče, spodni del je plodišče. Vmes je pa ena mreža, tista mreža nam služi za to, da matica ne more iz plodišča v medišče. Če bi šla matica iz plodišča gor, potem bi zalegala po celem panju, pa čebelice nimajo kam prinesti medu. In potem mi ne bi mogli medu dobiti. No, v vsakem, zdaj je odvisno, ampak glavnem, v vsakem panju je 20 takšnih sadnic. 10 jih je v spodi, 10 jih je na vrh. Ven pobiramo med samo na vrh. Zdaj, ko čebeljice nanosijo, tole noter, pom medu, ga pokrijejo. Pokrijejo ga pa s poklopci, ki so nared iz voska. Pokrijejo ga pa zato, ker čebelice med pripravljajo za zimo. Ne zato, da ga bomo mi dobili, ampak one ga pripravljajo za sebe. Da pa, ko je to poln, ker so je noter to topli, da ne bi ven stekel, kar med, ko se zagreje, rad teče. Ga pokrijejo lepo z voskom. Čist ga zadevajo. No in ko mi to ven pobiramo, moramo potem odpreti s takimi določenimi noži, pa z vilicom, tist vosek dol, pa damo sad v točilo, ki dela na podlagi centrifuge. Centrifuga še ne ve, tako je, pa nič ne važi, iz točila pa pol, ko ga vrtimo, priteče med. Tist med damo v kozarce, pa ga razdelimo otrokom.